Jazzovske preobleki smo lahko v triu in s sobivanjem različnih instrumentov slišali že na lanskem jazz lentu. Več kot 250 let starim fugam in preludijem iz Bachove zbirke Dobro oglašeni klavir pa smo lahko prisluhnili tudi sinoči v dvorani Union v okviru salona glasbenih umetnikov. Bolj ali manj enake skladbe so izbrane, ampak priredba je še bolj klasična, manje improvizacije, večji poudarek na teh Bachovih temah. In seveda v duo morava še toliko bolj se koncentrirati na izvajanje in na improvizacijo, kjer pa če je to mogoče, kot v triju. Eden najboljših slovenskih džezovskih pianistov pravi, da je Bach najbolj hvaležna harmonska in ritmična podlaga za improvizacije. To je precej sorodno džez glasbi. Harmonija v džezu izvira iz Bachove glasbe. Torej, Evropejci so leta 1900 prinesli te harmonije v Ameriko, kjer so se združili z črnskimi ritmi. Ne? Harmonija, improvizacija temelji na Bachovih in tudi na cerkvenih lestvicah. Pa obvladanje Bachovih preludijev in fug, tako imenovane Biblije vseh pianistov, naredi dobrega džezista? Pa ne, to pa ne, ravno obratno. Ker potrebno je le vedeti ogromno o harmoniji, potrebno je vedeti o lestvicah in pa seveda te Bachove skladbe moraš najprej razčleniti, da veš, kakšna je sploh harmonska sestava, da potem lahko na tej temi improviziraš. Dejan Pečenko je za tokratni festival Lent in spomina lansko 200-letnico smrti Jozefa Haydna v džezovsko preobleko predelal tudi Haydnov klavirski koncert v C-duru.